pa van pa je, to je vse nezakonito, kar dela, razumeš? Prosim, če se odstranite ven, upoštevajte va, vejo stan, le kaj dela, pa je snima, le kaj dela? Le kaj dela, pa je sam snimi. Upoštevaj se. Snimi, en tegane pri meni moja punca je. Prosim, če se odstranite še. Ne dotike se me. Snimi, vidim, se vidim, spusti jo. Stopte stran, spustijo, spustijo, en teden je že pri meni, spustijo, moja punca je, spustijo, spustijo, a jo boš spustil v imenu Boga, Jezusa Kristusa, jo boš spustil, zdaj le takoj. Gospod, prosim, če se odstranite. V imenu Jezusa Kristusa jo boš spustil, zdaj le takoj. Prosim, če se odstranite. Zdaj le v imenu Jezusa Kristusa jo boš spustil takoj. V imenu Jezusa Kristusa je boš dale spustil takoj. Gospod, prosim, v imenu Jezusa Kristusa je boš spustil takoj. Gospod, prosim, če se odstranite ven. Ti imaš zakonska pooblastila in vse kršiš. Snemi. Počakali bomo do zdravnika. Tega zdravnika ne bomo čakali, ker ste jo... Ker jo zlorabljate se. Psihopat. Kako ti spiš? Ej, poslušaj. Pa devaš. Ena, ostan. Lekaj jo muč. Lekaj jo muč. Če ne boste upoštevali. Pa kaj ga prerivaš? Če ne boste upoštevali... Kaj prsti kažeš name? Kaj žugaš? Kaj groziš? Prosim, če se ne ostani. Na pol si, grozil si. Nikamor ne boste pelali. Pokliči gato pa patruljo dodatno pa je to. Pokliči. Ti poklič policijo zdaj. Dej, Darja, klič policijo. Darja, klič policijo. To je vse nezakonito, kar delaš, to je mučenje. Spusti jo, mučte jo. Dosti, dosti, gidi dosti. Dovolj je bilo. Dovolj. Zagovarjal se bo, zapomen se mi, še vidim. En las, da si da on skrivi. En las. In ti se deluješ. Ne boš se zmazal. Podlak se. Ne boš se zmazal. Ti si roke na me položil. Kako te ni sram? Ti si roke na me položil. Ti si roko na me položil. Ti ščitiš kriminalca.